Živjo, sem Andrej, voznik čisto novega ID4 vozila. In zasuli ste me z vprašanji, kaj me je pri tem vozilu najbolj pritegnilo. Tisti wow faktor zame je sodoben in prečiščen dizajn. A ne navduši že na prvi pogled. Na vsakem koraku se vidi tista prava kvaliteta izdelave. In kaj me je pri ID4 še posebej impresioniralo? Prva stvar, 21-inčna platišča. Potem, 3D dizajn luči, ki izgleda res noro. A pokažem še, kako me sprednje luči pozdravijo? Še en poseben element je črna streha, ki se pa lahko spremeni v panoramsko. A ja, pa da ne pozabimo omeniče kljuke, ki so poravnane s karoserijo, pa seveda full cool spoilerje. Vse to daje temu električnemu SUV-ju videz dinamike in športnosti. In to je tisto, kar me najbolj navdušilo.